Ko sem bil jaz tako majhen kot vi, so me učili, da se v gledališču roke na kolena spustijo, ušeska zaštrlijo, očke na široko odprejo, usta pa zaprejo. Ker mi zgodbe uprizarjamo. A razumete? Vidiš, razumejo. Super! No, otroci, a katero zgodbo poznate? Rdečo kapico, Sneguljčico, katero še poznate? Res je. In glejte, vse te zgodbe lahko rišemo, pojemo, igramo, oziroma uprisarjamo. In zato igralci kar naprej nekaj ustvarjamo in izumljamo, ker se v gledališču nočemo ponavljati. Ja, pri nas je vsaka vaja, vsaka predstava drugačna. Mi res znamo eno zgodbo povedati na tisoče različnih načinov. Pa ne samo to, tudi vse junake, ki nastopajo v tej zgodbi, znamo odigrati na tisoč in en način. Brutal si na! Otrokom domov, v njihove igre in sanje.